Vidim ene nove novice imam, glej. Analize iz čistilne naprave Šoštanj so delali. So dokončane. Jo, so dokončane. Na pozitivnem. Ne vpraši. In glej, tudi pogledaš, glej, rezultati čiščenja. 95% čiščenja imamo. Ja, zelo sem zadovoljna, ker šparam s tem naravno vodo, ampak ta je tudi, lahko rečemo, naravna iz greznice ven. Zagrivati je bolj hudo, ne? Ker ni vode, primankuje vode. Tale zadeva celo v tem suštem času zelo izplača. Ja, zelo izplača. In to se moramo zahvaliti gospodu Šerkotu, ki nas je na to pripravil, čeprav smo bili od začetka malo skeptični, no skeptični, kako vam bi povedala s tem, ampak zdaj smo pa zelo zadovoljni. Včasih smo dajali gnojila v vodo, ko smo iz pipe ven vzeli za rože ali pa deževnico. Danes pa sam iz tega pa ne rabimo nobenih gnojil za rož. In kot vidite, tudi rože lepo uspevajo potem, tako da je dokazilo, da je res voda super. Ob tem suštem bo dobro, ne? Na splošno? Sploh tudi suštem. Ne sploh zalivaš. Zdaj so ljudje, ki imajo, ki morajo vodo, moraš plačevati, voda je vsak dan bolj dražja in... To je pa. Tako pa lepo iz greznice se ven vzame in se... Prica. In pa šparaš denar za odvoz vode, šparam ne? Šparam denar za odvoz vode, ja, tako. Ki pride za to vaše turistično kmetijo, veliki strošek, ne? Ja, to je velik strošek. Kako je znašno ta strošek? Ja, računite letno, ja, kar precej, no. Zdaj, enkrat, ko smo spraznili, je bilo med 200 in 300 tavžnit dolarjev. In leto ste morali izprazniti? Ja, za enkrat vam ne morem še povedati, ker koliko bo pogostilna, pa morate računati vsake dva meseca, se bo treba greznico izprazniti, pa veste, koliko je to denarja, ne? In s tem denarjem se lahko marske druzga še naredi. In to je v skladu z zakonom? Vsaka dva meseca, ja. Ja, s tem, ne? S tem pa res zelo nimamo več potreba, ne? Ker imamo... Biološko vodo. Biološko vodo.